Tokratno zgodbo začenjamo v Wolfsburgu. Wolfsburg je mesto, kjer domuje nemški Volkswagen. In zakaj je to tokrat tako pomembno? Zato, ker se je po 4 letih zgodilo. Zgodil se je povsem električni ID.3. Pravzaprav bi lahko rekli končno. Pa ne zato, ker je pred nami nov avto, ampak zato, ker je to električni avto. In tudi to sicer ne bi bilo tako zelo zanimivo, če ne bi Nemci že skozi vsa leta nastajanja avto napovedovali kot nekaj posebnega, skoraj tako, kot je bil v prejšnjem stoletju poseben znameniti hrošč. Z njim namreč želijo sprožiti električno revolucijo, četudi se je v proizvodnji malce zataknilo. A kot pravijo pri Volkswagenu, so še vedno v podobnih časovnih okvirih, kriva pa je bila seveda tudi korona. Like everywhere, challenges. The factory was shut down, so now we're trying to keep up the production and basically make it good again and overproduce to keep all the numbers. So we're doing everything we can to crank out the maximum volume. Po drugi strani pa Volkswagen seveda rešuje dejstvo, da imajo zelo lojalne kupce, ki so pripravljeni na avto tudi malce počakati. The good thing is we're still in delivery-wise on track, so everybody can be assured they get their car just as promised. And we're very happy that we had so many fans that since the pre-booking still are with us and can't wait to have the car. They ordered the car without ever driving it, so I'm super happy that we have so many fans that put their trust in us. Zagotovo pa je mnoge presenetilo tudi ime. Je drugačno kot pri večini Volkswagenov, a z razlogom. ID is a name for the complete family, and we like that. It's short, it's digital, everybody sort of understands different things, positive things with it, so it's identity. It translates into Idee in German and in French as well, for instance, which is, I think, a good idea. so it has many different meanings, and for us it's almost like a sub-brand, like a product family. You will notice that they all have the same design DNA. They all have eyes. They all have a face that's friendly and open, so not grim, but eyes that can look at you. And they have this two-tone design that you've seen, all of them. So black and body color play. Super aerodynamic, a bit modern, very like no old design things like chrome. The logo is white, for instance. So it gave us a new look, and with that product family we could work with that identity. So we almost had little Transformers in mind. So everyone has a character. Yeah, this is like the young, energized, friendly, open one, and then the ID.4 has another character. So stay tuned and look forward what else comes up. A če se vrnemo k Volkswagenu ID.3, zakaj je ta avto pravzaprav tako zelo pomemben? Volkswagen Group, we are committed that in 2050 that we will be CO2 neutral. And the e-mobility is a backbone for this strategy, even if it is a conversion time for 2 decades, for example. And in this year, this decade starts, and so the backbone for our future strategy to be CO2 neutral is now starting with the ID.3, because the ID.3 is the first car really for the volume market and is our, let's say, hero to bring e-mobility out of the niche into the volume market, because this car is able to be used each day. It's all days usable. It has a sufficient range for each driving profile. And the price is below 30,000 euro in the entrance. And so we think we are now able to reach our volume targets to continue our strategy within the next years. In po prvih prevoženih kilometrih se lahko s povedanim bolj ali manj strinjamo. ID.3 se je namreč izkazal kot avto, pri katerem bi nepoznavalec z lahkoto spregledal, da sedi oziroma se vozi v električnem avtomobilu. Seveda, če bi mu primerno na glas navili glasbo v avtomobilu. Brez nje ID.3 takoj izda, da je njegov pogon povsem električen, saj je vožnja izjemno tiha, zaradi odlične zvočne izolacije potniške kabine pa pravzaprav nenavadno pomirjujoča. Morda bo komu podvozje preveč trdo, a zaradi slednjega se ID.3 pač pelje tako kot se. Dobro. Armaturna plošča je prečiščena in vozniku ponuja informacije, ki jih res potrebuje. Tudi osrednji zaslon je rahlo zasukan k vozniku. Podobno kot že v Golfu, tudi v ID.3 poteka upravljanje večinoma preko stikal na volanskem obroču in preko osrednjega zaslona, ki je občutljiv na dotik. S tem bodo morda imeli težave starejši uporabniki avtomobilov,
A vse bolj se zdi, da gre tudi avtomobilski svet v smeri pametnih telefonov, kjer so prave tipke zamenjale tiste navidezne. Posledično si jih lahko tudi v ID3 razporejamo po svoje, kar pa s klasičnimi običajnimi tipkami in gumbi seveda ni mogoče. Če je v Golfu prestavna ročica v primeru samodejnega menjalnika res minimalistična, je v ID3 na tem mestu sploh ni več. Preselili so jo popolnoma pred voznika, za volanski obroč oziroma ob desno stran armaturne plošče. ID3 je tako kot Golf odlično varnostno-asistenčno založen. Morda še bolj kot v klasičnem avtomobilu pride do izraza prilagodljivi tempomat, ki samodejno vzdržuje razdaljo pred spredaj vozečim avtomobilom, če pa tega spredaj ni, pa tempomat sam bdi tudi nad omejitvami in samodejno zniža hitrost, kot to zapoveduje prometni znak. Pohvalno samodejno zniža hitrost tudi pred ovinkom in s tem precej olajša zahtevnost vožnje. Zaradi povsem nove platforme ID3 razvaja s prostornostjo, ne samo v notranjosti, ampak tudi v prtljažniku. Vozniku in sopotnikom je na voljo 385 litrov prtljažne prostornine, hkrati pa je na voljo tudi poseben predal v dnu prtljažnika, kamor se lahko pospravi električni kabel. Nemci pravijo, da ID3 ponuja prostornost avtomobilov srednjega razreda, pri čemer gredo zasluge že omenjeni novi platformi, zato ne čudi, da imajo z njo pri Volkswagenu velike načrte. The MEB platform is very special for e-mobility, and it is able to wear cars in more or less all segments. It can start with a compact car in A-class, but it also can take cars for a B segment or a stretched limousine in B segment or a small bus. That means the MEB is full flexible and can be the base for a complete car portfolio, which we roll out step by step within the next 3 years. There will be a SUV version, which is, let's say, the electrified counterpart of a Tiguan, or there will be a limousine, which is the electrified counterpart of a Passat, for example. And this is the way that we are changing our portfolio from ICE to BEV, and we can deliver the full assortment within the next 5 to 10 years, but step by step as the market is requesting it. Ob začetku prodaje bodo kupci lahko izbirali med dvema kapacitetama baterij. Doseg do 426 km po kriterijih WLTP bo zagotavljala baterija s kapaciteto 58 kWh, največja baterija s kapaciteto 77 kWh pa naj bi zadoščala za kar 549 km dosega. Elektromotor bo v obeh primerih razvil moč 150 kW. Kasneje bo na voljo najmanjši paket, baterija s kapaciteto 45 kWh in motor 107 kW. We developed the whole car like a new electric car, yeah. So we had the chance to take the battery in focus, yeah, and put everything around, so that we could be the battery very low in the car, and the power dynamic is quite good for that, because then the gravity is low, yeah, and you can go to the curves with a very high speed, and the car is always very stable, yeah, and it makes a lot of fun to drive the car like that. So we have here the battery for the low and mid size, and when we were the tallest one, we have 2 modules more, and so we can increase the range up to 550 km. Prav baterije so pri električnih avtomobilih zelo pomembne in četudi so trenutno z njimi pri Volkswagenu zadovoljni, to ne pomeni, da se na njihovem področju ne bo kaj spremenilo. We are convinced that the battery for sure is a key for a higher driving range, but nevertheless, the actual technology we have is more or less the backbone. Yeah? What we will see and what we will experience in the next years is more or less an evolution than a revolution. Evolution means we also will change, for example, the internal chemistry and increase the driving range for our customers in this way. And so the customer can participate same size of battery, but higher driving range. I think the next really revolution maybe is somewhere in the middle of the decade, for example, by solid-state batteries. We are aware of this as Volkswagen. That was the reason that we
bought shares and invested money in, for example, in this famous company QuantumScape. Yeah, so we are scanning the technology all over the world, but we are convinced that it is now the time really to use the lithium-ion battery, really to take this technology and evolve it instead of revolve it. Mnogi dvomljivci v električne avtomobile se bojijo prav baterijskega paketa. Že res, da baterije niso nepokvarljive, a imajo pri Volkswagenu zanimivo rešitev. When you have an issue, we can change only one module. This is not an issue at all, yeah. So it's quite nice for the customer because he don't have to spend the money for the whole new battery. He can only change one module. It's a cost-saving point actually, and the warranty is about 160,000 kilometer lifetime and 8 years. Yeah. After 8 years, you have 70% of the capacity from the beginning on. Yeah. In polnjenje? Preko domače polnilnice, ki jo Volkswagen tudi v Sloveniji ponuja po ugodni ceni, bo polnjenje povsem praznih baterij trajalo od dobrih 6 do 7 ur. Na poti bodo uporabniki seveda koristili hitrejše polnilnice. Tudi slovenski kupci bodo lahko koristili mrežo polnilnic WeCharge, ki v Evropi obsega že več kot 150.000 polnilnic, na vseh pa se bodo lahko logirali zgolj eno naročniško kartico. Baterijo s kapaciteto 55 kWh bo mogoče polniti z močjo 100 kW, večjo baterijo s kapaciteto 77 kWh pa z močjo 125 kW. Ali drugače povedano, skoraj prazno baterijo bo mogoče na hitri polnilnici napolniti do 80% v približno pol ure. Med testnimi vožnjami v okolici Wolfsburga pa smo se ustavili na zanimivem mestu, kakršnega si zagotovo lastniki električnih avtomobilov želijo tudi v Sloveniji. To na tem mestu je bila še pred 20 leti bencinska črpalka. Leta 1996 jo je kupil Volkswagen in pred dobrimi 4 leti iz nje naredil električno polnilnico. Na njej je več kot 10 električnih polnilnic, od tega 4 Ionity, ki lahko polnijo s kar 350 kWh. To je pa toliko, kot jih trenutno še noben avto ne more sprejeti. Tale ID s kapaciteto baterije 58 kWh bi se torej polnil tam nekih 10 minut. To je pa že kar spodoben čas, kaj ne? Kaj povedati za konec? ID.3 ni Golf. Zakaj je to pomembno? Zato, ker ID.3 nadomešča Golfovo električno različico. A vseeno, ID.3 se pelje povsem spodobno, predvsem pa ponuja bistveno več prostornosti. A na žalost zahteva tudi višjo ceno. V Sloveniji bo potrebnih vsaj 35.000 evrov, seveda pa je potrebno odšteti še državno subvencijo in če 6.000 evrov odštejemo, bo ID.3 na voljo že za manj kot 30.000 evrov.